Kot smo prej ugotovili, smo v Sloveniji dobri v marsičem. V marsičem pa smo tudi slabi, pri nekaterih zadevah celo zelo slabi. Ena izmed takih je samooskrba s hrano, zlasti zelenjavo. Pomislite, samo 37% zelenja, ki ga pojemo Slovenci, tudi sami proizvedemo. Za primerjavo, pri vinu znaša naša samooskrba 94%. Je 94%. Na zdravje in dobro jutro sedaj voščim Mateju Leskovcu, ki nam bo predstavil eno od alternativ klasičnemu pridelovanju hrane. Dobro jutro. Dobro jutro. Torej, kot smo rekli, 37% zelenjave, ki jo pojemo, tudi sami proizvedemo. To je zelo nizek odstotek. Pri mesu, jajcih, krompirju in vinu je ta slika nekoliko manj tragična. Zakaj po vašem mnenju imamo tako nizek odstotek pri zelenjavi? Ja, predvsem zaradi tega, ker imamo tako razdrobljene kmetije. Se pravi, vsa parcele so razdrobljene, veliko lesnikov je in se ne prideluje skupaj na večjih površinah. Torej mora imeti vsaka kmetija svojo mehanizacijo in pač zaradi tega so potem nekonkurenčni velikim kmetijam, ki so v Italiji, Španiji in teh zadevah. Poleg tega pa veliko obdelovalnih površin zamenja namembnost oziroma lastniki zamenjajo namembnost in kmetijska zemljišča postajajo gradbene parcele. Tudi to sem zasledil. Je tudi to eden od razlogov, da vi prihodnost vidite v akvaponiki? Ja, vsekakor. Dejansko se, mislim, da celo 11 hektarov na leto se izgubi kmetijskih zemljišč na račun tega, kar ste povedal. Da postanejo gradbene parcele. Ja. Okej, danes bomo govorili o akvaponiki, gledalci bodo lahko kmalu tudi videli, kaj je to in kaj pravzaprav je akvaponika in kako deluje. Akvaponika je tak zaprti krog hranil in vode. Dejansko je mešanica ribogojstva in zelenjadarstva. Se pravi, iztrebki rib potujejo prek biološkega filtra do zelenjave. Zelenjava je porabijo ta hranila in potem se prečiščena voda vrača nazaj k ribam. Lahko na osnovi akvaponike oziroma z akvaponiko povečamo našo samooskrbo? Ja, vsekakor. Dejansko lahko izrabimo tiste zemljišča, ki so degradirane za pridelavo take zelenjave, ki je več kot dobra. Kaj potrebujemo za tak način pridelave? Ja, potrebujemo, se pravi, ribnik, potem potrebujemo rastne postelje, kodr imamo nasajene rastline, črpalko, ki vse skupaj poganja in to je praktično to. In verjetno nek prostor, kjer vse to stoji? Seveda pa prostor, ja. Pač ni nujno pokrit prostor, je pa dobrodošlo. Kako lahko recimo primerjamo, koliko hrane proizvedemo na istem prostoru z akvaponičnim načinom ali pa recimo zunaj na klasičen način? Rezultati pač so pokazali, da so nekako primerljivi s tem, kar se pridela na hidroponiki, se pravi količina. To govorimo na primer pri solati je od 4 do 6 kilogramov solate na kvadratni meter. Kako pa je razširjena akvaponika recimo po Sloveniji, po Evropi, po svetu? Po Sloveniji mislim, da se razširja v zadnjih 5 letih malo bolj. Po Evropi je predvsem na severu že dalj časa. Drugače pa se je začelo v Avstraliji, potem v Ameriki in tako naprej. Katere vrtnine oziroma katera zelenjava je najbolj primerna za tako pridelavo? Najlažje je vzgajati listnato zelenjavo, se pravi razne solate, začimnice in take zadeve. Zaenkrat pa, kar sem jaz testiral, raste kar ena lepa paleta vrst in sort. Tako da je kar primerno za vse. Pa je tudi okusna? Ima mogoče okus po ribi? Ne, seveda ne. Pač, če bi vam dal na mizo en paradižnik iz trgovine oziroma iz zemlje pa iz akvaponike in bi ga probal, da ne bi vedel, kjer je kjer, ne bi pogruntal razlike. Dobro, jaz sicer ne jem paradižnikov. Je ta hrana, ki jo se pridela na akvaponičen način, bi lahko rekli, da je tudi ekološko pridelana ali ni to to? Zelo je odvisno od vira hrane, ki jo vnašamo v sistem. Se pravi, če je tisto na ekološki način pridelana. Se pravi, s čim hranimo ribe? Tako je.
če je tista hrana ekološka, potem dejansko vse skupaj je ekološko, je naravno. Ne da se pa certificirati zadeve zaenkrat, zato ker je ekocertifikat vezan na zemljo. Seveda. Kateri so glavni razlogi, da ste se vi odločili najprej za študij agronomije, če se ne motim, in potem za vstop v ta posel? Dejansko je šlo iz nekega hobija, je zadeva prerastla v to, da sem šel na faks agronomski, ker me je zanimalo več. In diplomiral sem na to temo in nekako logično sosledje je bilo pol, da grem še naprej v to, ker me je zanimalo in me še zanima. In sedaj že nekaj let vodite podjetje, ki kaj počne? V bistvu zdaj postavljamo en večji sistem v okolici Ljubljane, ki bo se ukvarjal s komercialno pridelavo zelenjave na ta način. Poleg tega postavljamo še manjše sisteme, vodimo delavnice v Idriji in v Ljubljani. To so te naše glavne dejavnosti. Kakšni so stroški vzpostavitve takega sistema? Stroški vzpostavitve je zelo odvisno. Zdaj, če sami delamo zadevo za nekih 10 ali pa recimo za 30 kvadratov, nas to košta okoli 1500 evrov recimo. Torej ni nek velik strošek, bi lahko rekli? Ne, če se znajdemo, je lahko zadeva zelo poceni. Pač če uporabljamo rabljene materiale in tako naprej. Zdaj pač, če pa kupiš sistem, recimo pri nas en manjši sistem, je tam mislim, da okoli 8000 evrov z rastlinjakom, z vsem ured, komplet. Novo? Ja. Za koga pa je ta zadeva najbolj primerna, komu bi jo svetovali? Predvsem tistim, ki nimajo neke svojih lastnih vrtečkov, ki bi radi obenem imeli še ribe, pa ki mogoče se nočejo sklanjati dol, zato ker je to vse nekako na stojni višini. Se pravi, ne boli hrbet, ko obdeluješ akvaponični sistem. Kje pa lahko pridejo ljudje do znanja, kako ravnati in kako na ta način vzgajati zelenjavo? Dosti se najde tudi na internetu, zdaj v slovenščini pripravljamo eno novo spletno stran, kjer bo možno dobiti tudi vse materiale za postavitev spletnega vrtečka plus bazo znanja bo še tam, tako da boste tam našli dejansko vse podatke, kako se sestaviti ali pa v katero usmeriti in tako naprej. Pesticidov in drugih zdravju in okolju škodljivih snovi se ne uporablja pri tem? Dejansko se jih ne sme uporabljati, zato ker bi v primeru, če sipamo kakšne take zadeve gor, se dejansko lahko pobijamo ribe. Dobro. Še čisto na kratko, prej ste omenili, kje lahko ljudje dobijo znanje in podatke, kam jim priporočate, da gredo sedaj pogledati? Ja, to je spletna stran ponot.com z 2 n-jema in tam boste našli vseeno. Lahko pa pogledate nas in bomo razložili zadevo. Matej, najlepša hvala. Enako. Dragi, pred televizijskimi zasloni, kriza, ki dnevno udriha po nas, je navidezna, ni zmanjkalo hrane, niso je povzročile vojne ali ekološke nesreče. Vse je v najlepšem redu, razen tega, da so nekateri pohlepni posamezniki in skupine izgubili kompas. Veliko huje bo, ko bodo kompas izgubili v prehranjevalni industriji in verjemite, tudi tam so na dobri poti. Da ne bo prepozno, poskrbite za lastno oskrbo kakovostne hrane čim prej.